Planinski vesnik 2012. Gora neštetih obrazov, Jerbica, Cima del Lago 2126 metrov. Na Jerbico sem se odpravljala več kot 30 letja. Tisti redki planinski znanci, ki so zašli na njen vrh, so o njej govorili z malce skrivnostnim prizvokom. Zvenelo je nekako tako, kot da govorijo o ženski, o zadržani, odmaknjeni lepotici, namenjeni redkim izbrancem. Ko si končno le upamo zlesti preko njenih bujnih oblin, malo občutimo, da je vroča od vraga. Gora se svoje znesenosti res obnaša nekako tako, kot da ne ve, kdaj in kje bi se ustalila. Osamljena je. Povsem nedostopna se spogleduje z očaki Triglavske, precej omehčana z očaki Kaninske skupine. Razumem jo, odločitev je težka.